Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sredi resnice. Danes bomo govorili o enem dogodku, ki se je zgodil sicer prejšnji teden, pa je bil, tako bomo rekli, no, ne ravno v čast slovenski vojski. Ena od teh tako opevanih patrij se je v Prekmurju znašla v jarku. Ker pa sem seveda blizu vira informacij, mi je uspelo pridobiti ekskluzivni posnetek črne skrinice iz tega našega osemkolesnika, torej kaj se je v patriji dogajalo tik pred to nesrečo v Prekmurju. Pišta, daj vatre na vodu. Kaj te gre? Daj palinku. Aha. Tu, koliko promilo te ima gezerov? Ja, gezeš ga, se veš. Slive? Ne, ljubenico, eške refereške. Žgoča je. Čutim, da prime kak pes ježa. O ja, pa kaj smo pila? Niti liter, ne? Tere sem jama, Libija. Te je lučno blo. Prek prokleta jama, uškele me kruše. Emil! Kaj si doba nazaj? Kaj? Hodove, spertoče. Kire? Kaj si sliko posla, kaj te osa vjela? Veš, da mi je poslala takoj. Ko da je se kira razklala dole. Pokaže. Primi volan. Pogledni to, daj si na vlko. Pogledni toto kefo. Beltinške šume nega proti tome. To si stavi pod kapič, ka bi skozi priša. Daj, da vidim. Pazi, Emil! Pista, ti držiš. Ale bečke, mene buško. Kaj bedeš? Emil, kdaj je Muro Maribor na fazeneriji? Goni se v k***zviš, da smo v jarki. To je bila še ena resnica, do naslednjič ne bo zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.